Pač je prav tako eno mojih najljubših olj iz Emotional Aroma Therapy seta in prevladuje tak cvetni del arome. Gre za Reassuring Blend, mešanico, ki vrača mir, spodbuja pozitivne misli. Nanašamo jo lahko na pulzne točke zapestja, za ušesom, na senca, na zatilje, tudi malo pod nos. In v bistvu, če je za mano tak hektičen dan, ga nanašam tudi na podplate zvečer, da se eterična olja po tuširanju bolj absorbirajo in sistemsko delujejo na telo, mojo dušo, da me vse skupaj odpelje v miren spanec in pomiri. In nasploh jo zelo uporabljamo zvečer, sploh pri otročkih, tudi mojih dveh, ko jih kakšni strahovi dajo, ali pa recimo res, da imamo izredno nemirno noč zaradi tega, ali pa v bistvu čez dan, ko potrebujemo en tak notranji mir, samozaupanje ob kakšnem večjem izzivu, če čutimo mogoče pred čim tremo, smo nervozni. Recimo tudi meni osebno je pomagal obdobje večjega stresa, norega tempa v službi, ali pa takrat, ko ti malo adrenalin ponagaja in se rabiš uravnotežiti, prezemljiti, vrniti zadovoljstvo, ker dejansko je tudi krasno olje oziroma mešanica proti strahu. Lahko ga uporabiš pred pomembnim nastopom, pred testom, ali pa pred stvarmi, ki te večini dejansko strašijo. No, tako da tudi za umirjanje sebe, takrat, ko imaš res zelo razdraženega otroka, zato da ga dejansko sam lažje pomiriš, in ga lahko naneseš tudi, recimo, ravno tako kot smo rekli, sebi na ramena, zatilje, da čim prej to zavohajo, pa njim na podplatke, da vse skupaj res vpliva na najstarejši limbični del možganov, ki uravnava tudi čustva in v bistvu, da ga vsa vsebovana olja, sivke, vetiverja, ilang-ilanga, majarona, kadilne buswellije, muškatne kadulje, labdanuma, zelene mete, ki je že rečeno z kokosovim oljem in dejansko zaradi tega tudi primerno za direktni nanos na kožo. Tako da zelo, zelo toplo priporočam. Gre tudi za nama skupno zelo, zelo ljubo mešanico in dejansko jo zdaj največ uporabljava tudi kot en tak večerni parfum. Velikokrat imava eno kar v kopalnici, eno na nočno marici in je res tisto, kar oba uporabljava z izredno velikim veseljem. Tako da toplo priporočam pis, ki je že dejansko, kot rečeno, rečen in ravno zaradi tega priročen, da je z nami kadarkoli in kjerkoli in tudi v torbici in ruzaku. Lep dan želim še naprej.